današnji dan kaže več obrazov te včerajšnje ujme, ki je v dveh valovih prizadela Slovenijo, in tudi škoda je od območja do območja zelo različna. Medtem ko smo v Brežicah na primer videli, da je v glavnem uničen pridelek na kmetijskih površinah, je tukaj v Krškem več sto objektov praktično uničenih zaradi toče in neznano število avtomobilov, in včeraj v Prekmurju enako, to je na stotine streh praktično uničenih oziroma razkritih hiš. Po drugi strani vetrolomi na Koroškem pa na delu Savinjske, Gornje Savinjske doline. Poplave v Cerknem. Tako da, če potegnemo skupni imenovalec za vse to, škoda bo zelo, zelo velika. Tisto, kar nas zdaj v tem trenutku vodi, pa je seveda takoj in nemudoma pomagati prizadetim občinam s pokritjem intervencijskih stroškov. To smo maja ob ujmah na severovzhodu Slovenije že uspešno preizkusili v praksi, prvič doslej praktično pozvali občine, da tako in nemudoma ocenijo te intervencijske stroške, s katerimi zagotavljajo koliko toliko normalno življenje, in vlada je potem na podlagi tega sklepa v praktično mesecu dni vsega skupaj te stroške že tudi povrnila, in enako nameravamo storiti tudi tokrat. Prav v teh urah gredo iz uprave za zaščito in reševanje pozivi vse občine, ki so kakorkoli prizadete zaradi te ujme, da čim prej ocenijo te intervencijske stroške. Na upravi jih bomo potem zbrali in pripravili vse potrebno za sprejetje na vladi. Verjetno bo trajalo kakšen dan več kot spomladi, ker takrat je bilo prizadetih tam okrog 60 občin, zdaj jih je najbrž sigurno vsaj dvakrat več, če ne še več, ampak vsekakor se bomo trudili, da ta proces čim prej izpeljemo. V nadaljevanju seveda bo tudi poziv za oceno škode, za sanacijo vseh prizadetih območij. Tudi tukaj smo ob spomladanskih ujmah pokazali, da znamo to narediti tudi hitreje kot kdaj v preteklosti, ko je mesece in mesece trajalo, da je državna komisija potem pripravila vse potrebno za uradno oceno škode. Tudi tukaj je bilo pravzaprav v mesecu dni to vse opravljeno. Prihodnji teden bo vlada za spomladansko ujmo na severovzhodu Slovenije že sprejela to podatke o ocenjeni škodi, ki je tam okrog 5 milijonov, tukaj pa seveda lahko že zdaj govorimo o bistveno večji škodi. Vsekakor naša naloga je pomagati hitro. Mi smo danes tudi ves čas v stikih z županom občine Cerknje in tamkajšnjim štabom, kjer imajo zelo težko situacijo. Mi smo jim ponudili seveda tudi vso pomoč, tudi za primer, če bodo potrebovali tudi pomoč Slovenske vojske. Zaenkrat so zagotovili, da s silami zaščite in reševanja in vsemi ostalimi službami posledice lahko odpravljajo sami, ampak seveda Slovenska vojska je na razpolago in v pripravljenosti, in če bo treba, bo priskočila na pomoč povsod, ne le na Cerkljanskem, kjerkoli v Sloveniji bo to potrebno. In še, ko govorimo o zagotavljanju pomoči občinam, še en mehanizem imamo, ki ga bomo tudi aktivirali, namreč zdaj ob teh včerajšnjih dogodkih se je pokazala ta velika solidarnost gasilskih društev. Gasilska društva iz sosednjih in drugih občin so prihajala na prizadeta območja, in to na koncu tudi nekaj stane. Po
izkušnjah iz preteklosti je bilo tako, da je potem občina, kamor so prišli gasilci iz drugih občin pomagati, na koncu morala kriti tudi te stroške. Od lanskega leta po spremembi zakonodaje imamo to možnost, da ali ob aktivaciji državnega načrta ali pa na predlog poveljnika republiškega štaba civilne zaščite lahko država pokrije te stroške, ki jih imajo posamezna gasilska društva in s tem tudi razbremeni prizadete občine. In kot mi je zatrdil poveljnik republiškega štaba civilne zaščite, bo seveda takšno odredbo tudi dal oziroma predlagal, da tudi te stroške države pokrije. To je tisto, kar lahko v tem trenutku najhitreje in najučinkoviteje pomagamo ob vsej opremi, ki je na voljo vsem ekipam, silam zaščite in reševanja in seveda tisto, kar je najpomembnejše, ob vsej seveda nesebični volji gasilskih društv in vseh drugih sistemov zaščite in reševanja.